Visoka zmaga nogometašev Ketije Impol Bistrice proti ekipi Jadrana iz Dekanov z 8-2 in to v zadnji tekmi na domačem igrišču sezone 2024-25 je bilo najlepše darilo za zveste navijače. Ti so namreč domače ljubljence spremljali v velikem številu. Čestitke navijačem, res je lepo videti v Bistrici, ko navijajo z dušo, z srcem in res vse čestitke. Tudi na gostovanja pridejo, tako da kapo dol. Goliado domačih je v tekmi proti Jadranu začel najboljši strelec druge lige Stanislav Krapuhin, ki je v srečanju dosegel 3 gole. Pod prvega se je podpisal v 11. minuti, ko je po prekršku nad njim dosojeno 11-metrovko izvedel sam za vodstvo z 1-0. Svoj drugi gol je dosegel že v prvem delu igre. Tretjega v drugem polčasu pa v 63. minuti. S klasičnim hat-trickom je z 19 goli v prvenstvu potrdil naziv kralja strelcev druge lige že pred zadnjimi 90 minutami igre. Imamo najboljšega strelca lige, Stane je res nivo pred vsemi, kar se tiče v ligi. In to je tudi odraz tega, dosti golov smo dali, njemu se je odprlo in če ne zabija, pa je dosti asistiral ali pa bil zraven pri zadetku. Tako so torej igralci v rdeči športni opremi povedli v 11. minuti srečanja. Proti Dekanom Krapuhin pa je dosegel svoj 17. gol. Primorci so na vodstvo gostiteljev odgovorili v 16. minuti. Za izenačenje na 1-1 je zabil z glavo Filip Pobi. Ivijan Svržnjak je iz drugega poizkusa v tej akciji gostitelje popeljal do vodstva 2-1. V 37. minuti je Krapuhin sam krenil proti Denisu Zuliću in ga tudi premagal za vodstvo s 3-1. Še 2 gola so gledalci videli v prvem delu igre. Četrtega za gostitelje pa je zrežiral Anej Dukarič. Pa ja, zdaj se vidi, da se ekipa malo bolj sprostira, nekako konec prvenstva, proti koncu prvenstva ekipa je vedno bolj sproščena in ko tako igramo, ko smo sproščeni, nekako napad lažje steče, manj stresa in pa boljše akcije. Primorci so v prvih 45 minutah igre svoj drugi in zadnji gol na tekmi dosegli v zadnji minuti prvega polčasa. Friedricha je premagal Matija Borin. Brez glave in repa, ne vem, izgledamo, kot da smo prvič skupaj, kot da ne treniramo skupaj. In trenutno sem brez besed, ne vem sploh kaj povedati. Bogu hvala, da je pred nami samo še eno kolo in da smo ostali v ligi, ker če ne bi, lahko je bilo zelo hujše. V ekipi pa je manjkalo tudi nekaj standardnih igralcev iz mladinske zasedbe. Moramo si priznati, da nekateri mladinci so nosilci v naši ekipi in vsakega, ki ni, se pozna. Če smo v prvem delu videli 6 golov, je v drugem žoga pot v mrežo našla 4-krat in to samo v mrežo gostov iz Dekanov. V drugem polčasu najprej priložnost gostov. Odgovor na njihov poizkus pa so dobili v 63. minuti, našel pa ga je Krapuhin in to za vodstvo 5-2. V 69. minuti je pri gostiteljih v igro vstopil Marcos Tavares mlajši, ki je že v prvem stiku žogo imel možnost doseči gol. Na tega je počakal do 75. minute, ko je povišal vodstvo na 6-2. Pri prvem golu sem imel malo sreče, to jim moram priznati, ampak pri drugem golu mi je lepo Krapuhin podal. Dobro se delujemo tudi na treningih, tako da mi je pomagal tudi do drugega zadetka. Kombinacija domačega napadalnega dvojca Krapuhin-Tavares, gol slednjega in to za vodstvo Bistrice 7-2. Ja, vesel sem, da sem lahko ekipi pomagal z 2 goloma, vesel sem, da sem lahko prvič dal tudi 2 gola za Bistrico, tako da sem vesel. Pomočnik trenerja Bistrice Anže Stegne, ki je bil na tem srečanju večino časa ob igrišču, zaradi polaganja trenerske licence Pro UEFA je opravil vse menjave, med katerimi je priložnost dobil tudi 19-letni René Škerget. Za zaupanje za minutažo pa je zadel v 86. minuti, ko je bilo za njim 8 minut igre. Pa meni je bila ta sezona vrejo, dosti novih izkušenj sem dobil, ker je to pač moje prvo leto v članskem nogometu. Tako da iz vsega sem se nekaj naučil.
Zdaj pa upamo, da bomo še več dobili minutaže, pa gremo samo gor. 8. gol in visoka zmaga domače zasedbe, ki je pred domačimi gledalci v tem prvenstvu dosegla 30 točk. Skupno pa imajo nogometaši Bistrice 51 točk in 6. mesto na prvenstveni lestvici. Na domačem igrišču smo bili skoraj da nepremagljivi. Dobro smo nabirali točke. Seveda je bil cilj, da se sezona na domačem igrišču zaključi z zmago, da je publika zadovoljna, da oni so tisti, zaradi katerih igramo. V zadnjem 30. krogu pa Bistričani gostujejo v sosednjih Slovenskih Konjicah pri 11-terici Dravinje. Vedno je lažje iti z zmago v drugo tekmo. Evo, še en derbi, zadnja tekma, Poslastica v Konjicah. Mislim, da bo prava tekma. V bojni bomo hoteli zmagati, se pokazati. Mi vsekakor bomo dali 100% v Konjicah, da tekmo zmagamo, pa da zaključimo sezono zmago na gostovanju v Konjicah. Na sosedskem derbiju pa bomo zraven tudi sodelavci Studia Bistrica.